Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, dragi dobronamerniki in vsi, ki prijete na redni ali pa občasni bazi na naše različne kanale. Najprej vam hvala za to, da imate takšen lep okus za posluh, za komentiranje, za razmišljanje o vsem, kar se preda in pa za tudi poskus, za mali poskus živeti skladno s kakšnim od teh različnih principov. Za tale fin, dost svež, hladen, pozno, spomladanski, zgodno polinski, poletni dan sem zbral par citatov iz zbirke zapisov besed, ki jih je Mati Tereza izgovorila, tako da bom danes poskušal en mali ekstrakt različnih njenih zapisov prebrati, vi pa če boste imeli vmes kaj za dodati, če imate še kakšnega zelo lepega njenega zabeleženega, pa prosto kadarkoli zraven komentirajte. Poznate pa kakšne protokole na naših lekcijah, se pravi, predno se karkoli začne na vse zgodi ali pa pozno zgodi filozofirati, se praviloma pred vsem tem zapoje še ena kratka, sladka, vsaj ena kratka, sladka pesem. Tako da bomo tudi danes držali to rutino. Namaste, Narasimhaya, Še enkrat, spoštovani domači, reče se, da tvoj dom ni tam, kjer živiš, ali pa tam, kjer si na ta svet priletel, ampak tam, kjer te razumejo, tam, kjer te podpirajo in je, hvala vam za res takšno lepo razumevanje praktično vsega, kar se poskušam deliti. In ja, pred dnevi smo govorili o citatih ene zelo posebne osebe, ki, evo, je prihajala iz naše bližine,
iz Albanije, ki se je že v mladih letih pri 18 odločila, da ne želi klasičnega življenja živeti, ampak da bi rada pustila eno kvalitetno sled v svetu, kjer se je znašla in začela na razne načine ljudem pomagati. Ona je večkrat rada podarila, tudi kadar so jim očitali, da samo hrano delijo. Vidite, kaj včasih ljudje rečejo, ja, samo tam delate, samo hrano delite, pa samo filozofijo. Praši tazga, ej, povej ti me nekaj, kaj pa ti delaš. Kaj pa ti delaš? No, povej, kaj si pa ti naredil tazga lepega, velikega. To zato govorim, ker se tudi včasih v različnih krogih, kamor greste, sliši, ja, tej samo, ne, to ni duhovno. Glejte, jaz verjamem, da se dobrota na noben način z duhovnosti, tisti, ki bi radi imel raziskovali, ne izpodbija, ampak verjamem tudi to, da duhovnosti brez dobrote praktično ni. Duhovnost brez dobrote ne obstaja. Tako da je dobrota predpogoj, se pravi dajanje, ono, nekaj narediti za, na področju zdravja, na področju odnosov, na področju vsega. Je pa podarila rada Mati Tereza, prav mi nismo samo socialna organizacija, ampak kombiniramo, se pravi, skrb za človeka in skrb, tudi preprosto zdrava kmečka pamet. In citat, kjer bomo dan začeli, to je iz enega izmed linkov, ki vam ga bom tudi v komentarje na limu, tak da ne o tem misli, da se kaj spet sam zmišljuje. Ja, to je to. Pravi takole, disciplina je most med cilji in med dosežki. Koliko je tebe, evo, včeraj sem na enem krasnem centru spet gostoval, evo, smo kot neka mala družina že, kot neki mlajši bratje moje pa sestre, dva fanta, dve dekleti. In so vprašali, koliko dobiš za to, kar delaš? Sem rekel, neč, tudi k vam sem prišel kot prostovoljec. Pa veliko stvari naredim kot prostovoljc, predavam zjutraj na Facebooku, kot prostovoljc, nobena delovna doba mi zato ne teče, nobeni štempl, nadaljeno delovsko knjižico. Ljudje sicer to cenijo, številne tudi pomagajo pri vsem tem, ampak drugač pa dogodki, kjer izvajam pa po centrih, drugot imam pa praviloma lepo nagrajene, plačane po številnih. In sem videl kar na njihovih očeh začudenje, zakaj sem to omenil. Ker sem imel občutek, ker prihajajo s precej specifičnih družin, da je preprosto, cel življenje delaš, ko budala, se prevečujem izrazom, ampak ne dobiš za to nič plačeno. Narod je izkorišča, mama dela dve službe, oče tri četrt, kar zasluž zapije. In niso mogli verjeti, da lahko to z enim prijetnim opravilom je človek za to nagrajen. Hkrati sem pa še pozabil, čeprav verjamem, da so začutili to, povejo, da, draga ekipa, ni pa to, kar iz lufta padl, ampak je preprosto ono leta odpovedovanja, v smislu leta zgodnega vstajanja, leta truda, leta dela na dan, ne po 8 ur, ampak včasih po 18 ali pa po, ne vem, 14, 15 in sem tudi zato njih probil spodbuditi. Dajte, vidite vam, sposobni ste, brihtni ste, delali, trpeli ste že fejst v teh 12, 14 letih. Ajde, zdaj pa dajmo narediti res zgodbo čudovito iz svojega življenja. Ne proba družinske tradicije, nasilja, kriminala slediti, kar nam je bilo predano ne, v obliki marsikere izmed družin, tudi mogoče pri komu izmed vas. Tako da kaj pa rabimo, pravi disciplino rabimo. Zato je sadana bhakti, se imenuje proces, ker ga tudi sam poskušam do neke mere slediti, je, da je z redno balansirano, z rednim balansiranim ulaganjem v pridobivanje znanja, praktičnega, v delo z ljudmi, v skrb za zdravje in pa v duhovno prakso, delaš na temu, da probaš neko dobroto, devocijo, predanost razvijati na vseh nivojih. Tako da in ona je to dobro vedla. Izredna disciplina, zbujali so se 15, 20 do 5 zjutraj, šli so spati zvečer v pol desetih, veliko molitve. Molitev, draga ekipa, ni preprosto nek postopek iz obupa. Molitev je preprosto ena izmed izredno učinkovitih sredstev za regeneracijo. Sami vidite, včasih se za minutko dve nekam usedeš, dan se reče temu, ker živimo v svetu, ki je ateističen praviloma, vsaj mainstream je takšen, da reče temu meditacija. Ampak preprosto meditacija z zdravim, optimalnim fokusom je preprosto molitev. Tako da naslednji citat njen je, dajmo še eno zapet. Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Radhe, Radhe Shyam.
Čutila v ogromni meri dejansko pozabljeno od svojega dragega gospoda, kar ni sicer javno govorila otrokom, s katerim je delala, pa ljudi, ki so se na njo zanašali, ampak je to povedala komu? Svojim spovednikom, to je svojemu učbeniku povedala, kar nam lahko tudi iz njene strani da super lekcijo, da mi naj ne bi svojih neprijetnih občutkov, vsak od nas jih ima, vsak od nas stisne, vsak od nas rabi zavetje med shelter, angleško, ampak vedeti, komu te stvari predati. Če jih boste predajali osebam, ki so od vas odvisni, pod narekovaje, da rabijo vašo stabilnost, vašo neustrašnost, vašo odločnost, zna biti problem, če boste pred njimi se zlomili, ne bi tega smeli nikoli narediti. Ampak odvleči se nekam, odplast se nekam, prijatelje poklicati zanesljive, starše, če imate takšne dobre starše, povezavi, da lahko s tem govorite, povezavi s tem govorite z njimi, ali pa preprosto imeti mentorje, učitelje, učiteljice in njim te stvari predati naprej. Tako da, ja, in tudi zanimivo, Mati Tereza je ne tako zelo ljubezenski način doživljala odnos za izvorom. Ne, no, ne nek prestrašen, pa ampak na zelo intimen, spontan, zaupno, ljubezenski. Tako da, naslednji citat njen za danes je, pravi, v svetu je več lakote za ljubezen in spoštovanje, ali pa cenjenje bi lahko prevedli, appreciation, kot pa za kruh. Je tako ali ni tako? Ljudi, ki jejo izredno malo, vidim, kak sam včasih rabim jesti izredno malo. Evo, tisti, ki ste za en izziv, v soboto je posebej ugoden dan, v celem letu najugodnejši dan za post, na kjerenkoli nivojo. Imenuje se Nirjala Pandava Ekadashi. Reče se, da če se na ta dan postiš, popolnoma postiš, od vsega, se pravi tudi vode, če uspe kjeren to narest, dobiš duhovne zasluge, kukor da si se na vse ostale priporočene dni v letu postil. Da lahko naredite test, spet ne pretiravati, če sploh, če imate zdravje specifično, ampak kakršnakoli dobra skeza, sploh na sobotni dan, je izrazito, izrazito ugodna. Tako da, ja, in vidim, da kadar je človek zadovoljen, kadar je cenjen, kadar se čuti spoštovanega, sprijetega, novega problema za marsike, je tako. Ne rabiš jesti veliko, ne rabiš vsake 3 urce jesti točno, pa capa, pa sam. Ne rabiš cel šiht samo čakati, kako boš komi, kako boš hiter preletel pol domov za neke kanapeje ali pa za zrezke. Samo v hrani, v živo, v čutih, direktno rečeno. Če je samega mojega prijatelja srečo iz mlajših let, kjer je bil zelo bolan pred kratkim, na meji smrti praktično, pa sem na hiter ujel, videl sem trgovinca, videl sem, kaj je s trgovince vam prevlekel. Jaz sem rekel, pa Bože moj, se nič ni model naučil. Se nič ni model naučil. Dej mu zdravo hrano jesti, kukor se da, Boga mi. Kukor se da. Ne pa poliko prije pa problemi, jo pa kaj tega treba, Boh nas je pozabil. Kuk lahko Boh to dopušča, kuk lahko Boh to dopušča. Tako da, dejmo, draga ekipa, drug drugem spoštovanje, ljubezen. Pa vedimo zmeri neki, da, evo, včeri sem tudi probal v eni skupinci, kjer sem tudi gostoval, vmenc, da, ej, če ga že pri teh letih tu biksate, kakor vidim, da ga biksate. Se vedim, da niste boljšega, niste lepega primera videli, verjetno še. Ampak je to na dolgi rok, ne vem, če bo samo zavest dobra, ne vem, če bo samo podoba zdrava, ne vem, če bo zdravje v redi.
ne vem, če bo finance, če bo tako le draga ekipa delati. Tako da temu se bomo potrudili, pa bomo šli preko teh izzivov. In je, zato pa dobro tukaj na nas, vidite, čutiti, povedati, da je vsak od nas strani življenja, narave, vesolja, Boga, podprt, točno takšen, kakršen je. Vidite, celo serijskim morilcem, a se jim pipca zapre strani vesolja. Sicer se tudi reče, da je kralj nekako podaljšana roka gospoda, ki skrbi, pa policaje tudi na en način, skrbi za red, pa za starši tudi na nek način. Starši na nek način so podaljšana roka usode za prvih 14-15 let našega življenja, še posebej. In je zaradi tega dobro vedeti, da vidite, čeprav delamo gadosti včasih, še vse, sonce tudi na tebe sije. Ne sije tam samo na gospoda v peku, na Madagaskarju ali pa na, ne vem, na Zgorno Veliko ali pa na... Sije povsod. Sije tudi na Dob, tudi na Hotemeš, tudi na Ik, slovenske ne, zapore. Zakaj bi tukaj mi bili drugačni, draga ekipa? Zaprav, mi pa zdaj bomo pa selektivni. Aha, če boš takšen, ko sem jaz hotla, ti dam ljubezen, drugače ti pa ne dam. Če imaš poslušal, ja, če imaš poslušal, ne. Tehnike za vplivati na druge ljudi. Draga ekipa, tehnika najboljša, kako do ljudi resnično pravilno metrat. Daleč najboljša tehnika. Kako pa metrat? Različne situacije za različne. Čas smo še enega rad tak, da mu rečeš, ej, zato imam pa dost, prijatelj moj dragi. Sploh, če si odgovoren za njega. Kot darma patni, kot žene, bi mogli to tako med svojim može rada. Ne samo, da sklizneš, ko je takoj kakaj stvar narobe, ali pa da ga takoj k psihologu vlečeš. Ampak da probaš pogledati, kje sem tukaj, jaz narobe naredila, kaj da sma skupaj mi dva, skupaj mi vsi, skrenili iz poti dobrote. Mož bi mogel pa vjeti, kje sem pa tudi sam zagrezno, da me bolj privlači cviček, kakor pa pomaganje, pomoč ostalim. Zanj sem eno gospod sred na letu, ki je rekla, jaz bi rada imela zavetišče za otroke. Prav niti nimam take potrebe svoje otroke imeti, preprosto. Za otroke skrbeti, za vse skrbeti. In lete, mati Tereza, mama vseh, ta učijo vede, postajite mame, učetje vseh zleti. Jaz sem pred leti že neočakan učitla, se rekel, da jaz bi rad to postal že pred 28-29, ne malo kasnej, jaz bi rad, ne, je rekel, počas, prav potrpežljiv bod. Dej bi pa že zdaj, začetek bod mama pajkec, kjer ga imaš doma, ne da ga frdjerbaš, ko ga vidiš, ampak ajde, dejmo pust, če si god ne del. A te moti gor le v čošku pajk, povejte. A vas moti? Sicer jaz upam, da ne bo glih po noči ono sprehod, pa ko na hrbtu spim, ne, pa šel mogoče kam noter. Ampak verjamem, da za začetek si lahko njegov ima. Lahko si mama za začetek rožice, tako da se ti ne bo vsak cvet, ki ga dobiš, posušil, ampak da boš nov. Mogoče s kako rožico delati. Preden si zaželiš, da zdaj bi pa jaz deca pa otroke imela, dej na uce saj za telefon skrbe, da te ne bo vsak drug dan v vece školjko padel. Pa ono, začnimo se na tak način trenirati. Začnimo spoštovanje, evo, vidite se, kako delamo stvarmi v svetu, kako tudi z ljudmi delamo. Če stvari ne spoštuješ, če mečeš, če leti vse okrog tebe, če zgubljaš zadeve, to je znak, da... Ono, jaz si še rekel, pred leti, ono, sem šel kam, marele praktično, nisem znal, da mogu prinesti. Vse marele za enkratno uporabo. Sem rekel, pa dobro, da imam jaz otroka, ker če bi jaz otroka imel, pa to, ne vem, enega bi tamle dol v Vingarju pustil, enega bi v Klevežu pozabil, enega bi tamle dol v Greščin pozabil, enega bi nagrado. Tako nekje enih četrt nas bi po moje domov prišli. Tako da, dejmo en drugem to radost pa dobroto. Zdaj pa, kje pa dobiti, kje pa jaz potrebujem več? Kje pa pol dobiti to radost? Ajde, tukaj treba pa migati. Jaz sem dan zjutri že, po štirih, manj trepel, prebral kak citat, malo potelovadil, čeprav si mi je veliko bolj lušta ležati nazaj. Zobe skrtačo, evo, prevajamo zdaj eno knjigo oziroma dve. Poslušaš kako lekcijo, da te malo pamet sreča, pa da upaš, da ostane. Poješ kaj dobrega, ne težkega, kaj dobrega. Daš se na razpolago in tako. Pravi naslednji citat. Če si resnično želimo ljubiti, se moramo načiti odpuščati. Odpuščati najtežje prestopke je res težko. Odpuščati žlehnobo. Tudi težko. Odpuščati svoje lastne. Haudrarije, nova beseda v slovenščini. Haudrarije. Težko. Ampak če želimo res radi imeti, vidite, treba odpustiti. Otroku malima, kakrat ste mame otroku odpustile, ko vas je po bruhu. Znam, če je prišla tle sestrična na obisk in glih, ko je prišla,
gor, prav, pokakala se je. Tako fino, prid noter, bo ta malo, da bi bo splahrila. Zagrabta, kar ko grabta. In je, ono, vidiš, glih narediš vse. Pa lahko bi rekla, če bi bila mama zamrljiva. Vidite, mama za to največji primer. Videl sem, evo, dal sem na knjigo nekomu za prevajati. Knjigo v vzgoji. In do časa je prišlo. Videl sem, kako se sodobna mentaliteta, psihologija v človeka usadi. Veste, po čem? V eni situaciji, v knjigi sem pisal, da je najboljše za človeka, za otroka, prvih 5 let nekdo skrbi res z velikim srcem. Kar se je posredno na to nakazvalo, da ne bi mama, da je mama z njim. Ampak v knjigi, vidite, sploh mlajša oseba prevaja knjigo. Je znano, je se začuti to, da ne bi bilo, se pravi, nekdo, ki ni mama, ne, in se rekel, vidiš, to je treba natančno pregledati, pa zravno, čeprav je dobro prevod, ampak vidim, kak se družbena pogoj, družbena civilizacijska pogojenost odraža na temu, da je naravno smatramo, da otroka treba pri prvem letu ga treba dati nekomu, ki sicer ima čas za njega. Ne, najbolj še to mama. Daleč najbolj še to mama. Zakaj? Ker vidite, kot mama doma, ko otrok se upravičuje me zrazu, kaka, sjerja po vas, ko bruha po vas, ko pluva po vas. Se človek naravno nači neverjetne tolerance. Neverjetne tolerance. Po očetu, da se razume tudi. Tudi. In dejmo res odpuščati kake male zadeve. Žlehnoba, žlehnobe se proba rešiti. Jaz sem prepričan, da na naše kanale ne prihajate ljudje, ki ste žleht, tudi zato, ker je na par, ki so, za kjera smo vsaj čutili, da imajo take motive, smo jim malenkost, kak ne rečem, smo varnostnike postavili pred stopnišče. Tako da zdaj ne vem, mogoče se kjer skesal v tem času, malo se hecam, ampak je, kjer vidiš, da je žlehnoba prisotna, mogoče res ni dobro biti preveč bliz, zraven. Ampak odpuščamo nedolžne napakice nas. Pozabiš ročno zategniti, če hvala Bogu nobenega ni v avti, če se avto sam za par metrov prestavi, vse v redu. Pozabiš mlek iz trgovine prinesti, vse ok, vse harašo, gremo dalje. Pozabiš na rojsten dan moj, jelej, ono, jaz verjamem, da nalješ nisi. Enega prijatelja mojega jaz spomnim, kadar me rojk, ker imamo iste dan rojsten dan. Ej, vse najboljše, prav, pa res, čist pozabo. Hvala ti lepa. Dajmo odpuščati, draga ekipa, odpuščati. Če bi videli, koliko nam življenje, koliko nam Bog odpušča. Kaj smo se ne? Danes jutri spet se sprehajam po hostu. Evo, priznam, odkrita vse moje uboje. Se pravi, čujem izrazo. Točno prepoznam, eden najbolj grdih glasov za mene. Je vete, kjer glas? Ko pohodim polžovo hiško. In si mislim, kako pa zlučko sem imel rok baterijo, pa hodim tlele, pa še vse, kako je to možno? Kako je to možno. Tako da je, dajmo se probati na tak način angažirati, da bomo imeli čim manj za odpuščati sami vse, hkrati pa vedeti, da vidiš, da grejo stvari rade kontra temu, kar si sicer si sam pogosto želel. Še posebej pa odpušča tistim, ki se iskreno trudijo. Otrok, včeraj sem imel krasno skupinco v Škocjanu, staršev, in so takoj povabili še na par predavanj, da, vete, kaj so rekli? Smisla manjka otrokom. Smisla. Pa sem začel kovati. Aha, super, bomo lahko v par lepih stvari povedali že naslednji teden v šoli. In odpuščati ni problem, če človek ima smisel, če dojame, zakaj se kaj zgodi. Če dojame, da kar, ko se je zgodil mu, da je intimno tudi z njegovimi postopki povezano, da reč ne, da se nam neč tazga zgodil. Da sem zbolil, vem, da to nisem kar zabrez veze zbolil, ampak sem dal tudi sam določen delež nekje, nekoč, poleg. In zato tudi probimo, tudi včeraj tudi otroke prosim, da ste pa že dosti stari za eno lekcijo. Probite videti življenje kot vašega trenerja. Kjerokoli osebo vam pošle to, kot en tak stožec, kot en tak gviht, ki te uči razvijati prave, lepe, zdrave lastnosti. Potem naslednji citat Matere Tereze je: jaz lahko naredim nekaj časa, ti ne moreš narediti. Ti narediš nekaj časa, jaz ne morem narediti. Skupi pa lahko delamo izredne, velike, great things, velike stvari. Vidite, mama lahko naredi nekaj časa, oče ne more, lahko otroka naredi. Oče lahko marsikaj časa, mama ne more, lahko stoje, gre na malo potrebo. Potem vsak od nas lahko dela marsikaj česar, vidite, drugi ne more početi. Jaz lahko delam marsikaj česar, ker od vas ne more. Za eno od vas bi bil glavni nastop strup. Za mene bi bilo v banki denar premetavati, sploh če ne bi bil moj cele dneve
strop. Potem za mene bi bil strop delati vinogradice v življenju. Pa biti, magar, ne vem, astronaut, nekje gor, sred ničesar. Pa tudi, če se na svetu meni vsi, o, Pešec Andrej, prvi slovenski astronaut, kaj me briga, prvi slovenski astronaut. Jaz rad se z ljudmi delam. Jaz rad pomagam, kakor se da na svoj način. Tako da, in vidite, tukaj nas je 38 zelo živo trenutko. Če bi vsak od nas dal zraven tisto, kar zna, kar zmore, bil pripravljen tudi malo iz svojega fejst mehkega kavča, ki vam je drugim poleg odobja tudi bolezni povzroča, lenobo, bolečino, slabo počutje. Bi lahko vsi mi živeli kot kralje, dragi ekipa. Živeli kot kralje. Ampak, ne, jaz sem se navadil jamrat. Jaz sem navajen, to je naša parampara. Veš, vi ste tukaj iz parampara, Gauda, Brahma Gaudija, Vajšnava, Pravopadova, Sampradaja. Eni so v Jezusovi, eni so v Mohamedovi, jaz sem pa tukaj, mi smo pa, ne, se pišemo pa Lenko Lenkovič in preprosto ne. Navadil sem se na izgovore, spet mediji pomagajo. Ampak, vidite, čudovito lahko en drugem pomagamo. Fantastično. In kamorkoli pridem, rečem, pa le vidim vas, dejte se malo, le tukaj znaš, dej ponuti ostalim. Pa dej pokaž, da nimaš zgolj osebnih koristi, dej, živel boš kot kralj. Lete, ekipa, družbeni sistemi, celo od vzgojno-izobraževalnega sistema do pravnega, do vseh ostalih sistemov so se zakaj začeli ustvarjati? Ker ljudje niso znali več sami se inteligentno organizirati. To je. In so postopno tudi v prvih dobah na svetu, pred milijoni let, ni bilo nobenih držav, nobenega sodstva, nobene ustave, niti Biblije, draga ekipa, ni bilo. Ni bilo, zakaj ne? Ker so ljudje naravno bi tako čisti, tako pošteni, tako povezani z vsem. Nobenih nič. Pa postopno, ko smo začeli ga malo biksati, je pa prišli do tega, da je treba bilo oblast naštimati. Ne. Na začetku je bil še v redi. Je bil ljudi štir na oblasti, pa Maharaj Parikšit, pa kral Salomon kasnej. Pol so se začele stvari pa kozlat, se upravičujem izrazom. Do take točke, da imamo na oblasti osebe, ki jih časih niti na vratih doma ne bi hotel imeti, kaj šele na oblasti, na poziciji, kjer nekdo za res, res važne odločitve tudi za tebe sprejema. Tako da začnimo si malo bolj pomagati. Ne rušiti ničesar, da se razume, neposredno. Ampak malo pogledati, kako lahko, evo, en drugem na lep način doprinesemo. Naslednji citat, čudovit. Pravi, za kar nameniš leta, da nekaj zgradiš? Bom angliško povedal. What you spent years building may be destroyed overnight. Build it anyway. Pravi, za kar leta gradiš, utegne biti uničeno čez noč. Ampak pravi, vseeno gradi. Vseeno gradi. Poznam primere, kjer je en gospod je prevajal slovar 7 let. Pa je ženo polminil, ker je zmeril na večerico malo zamudil, pa ni imel tog cajta za njo. In mu je vse tisto, kar je 7 let prevajal, zagrabila, kliknila v kamin, pa skurila. Jaz včasih, če se mi kaj zgodi na laptopu, da nekaj pišem, urca dve, pa da se ne skrani, si mislim, jav, motivacija je neposredno povezana z navezanostjo. Kadar vam motivacija manjka, ni problem, samo motivacija. Navezanost nehite prakticirati, nehimo. Nehimo biti na rezultate navezani, ampak naredimo, kar je treba narediti, Bhagavad Gita v praksi, vsak dan. Ne samo v praksi, ne samo za zahodnjake, neka mehka verzija popačena, ampak Bhagavad Gita, kakršne je, nared, kar moj za narediti, pravi svojo dožnost srcem, znanjem, za dobrim, čistim namenom. Tako da, in kaj je začel ta gospod? Spet je začel slovar prevajati. Lepo, gremo Jovo na novo, še enkrat od začetka. In naslednji stavek pravi, življenje je pesem, poj. Življenje je boj, sprejmi ga. In čeprav imate Tereza pesem, dajmo eno pesem za pet. Sita Rama.
In s tem, ko mi delamo tisto, kar radi delamo, ne pomagamo drugim, ampak pomagamo sebi. Pomagamo sebi. Iskreno vam lahko nekaj povem, meni so dnevi, ko 3-4 dni ni predaven. Treba fajn šic brisati. 100-krat lažje je na dan 4-5 predaven za mene osebno. Luksus. Luksus. In dejansko vidim, kako dejansko je za mene dobro to, da to, kar delam, delam, tudi če kdaj ni razumevanja, ni podpore, ni zahvale, je kontriranje, jaz to zaradi sebe delam. Ker je naša narava večna, draga ekipa, mi smo večne duše, večna živa bitja osebe, katerim je najbolj naravno, tako kot je ribam naravno plavati po vodi, je nam naravno daje, služiti, pomagati, skrbeti. Ne skrbeti, ampak skrbeti v smislu care, angliško, ne concern, ampak care. Najlažje pa je, če na svoj način začneš to delati. Danes vidite, zakaj se otrokom življenje zabije že pri 10 letih. Ker jih učimo delati, pomagati, kao care, angliško, skrbeti za druge, izven njihovega naravnega področja. Ja, pa je tam odkriti, kaj je njihova narava. Včeraj je na gospa rekla, hoče imeti pa kmetijo, hoče imeti konje, pa zelo rada riše. Pa luksus. Pa kaj bi ti še, kaj ti bi jo pa fisko, ne vem, znači, matematko. Dajte se vprašamo se, kaj delimo z njimi. Pa nehimo ta organiziran kriminal končno izvajati nad njimi, pa začnimo jih kvalitetno, srčno, pošteno, dosledno, ljudsko, božansko vzgajati. To, kar je mati Tereza, verjamem, znala delati na fantastični način. In pa pravi, življenje je boj, sprejmi ga. Ampak ne boj v smislu tega, da me zdaj stalno eden čez hrbet seka. Boj v obliki izziv, lahko temu rečem. Življenje je izziv. Izziv. Zato, Bhakti Tirtha Swami, čudovito novo knjigo, imamo dve novi knjige. Za vas, prevedeni, njegovi, je pravi, da življenje ni za mamine sinčke. Toča, au, toča. Kopriva, au, zobuli, au. Če je to pri 5 letih, razumem. Če je pa to od 15, pa kaj 15, če je pa to od pa 8 leta naprej, 7, fanti, 6. Zna biti pa problem. A pa že to pri 40 letih, au, kako vam bo dan težek, dan slab. Bote, iz kje slabi dnevi pa težki izhajajo. A slabi dnevi pa težki iz duše izhajajo, kaj mislite? A iz duše izhajajo slabi dnevi? A ima duša slab dan? Kaj smo rekli, da ima duša? Duša je po naravi Sat-Čit-Ananda, večna, blažena, radostna, sijoča, večno mlada, nobenih gub, draga ekipa. Nobenega švica nikjer. Večna, radostna, srečna. Zakaj imamo pa slab dan? Zato, ker mi se rajši odločimo, da bom pa jaz ta dan na mentalnem nivoju preživel. Jaz bom pa danes malo, evo, sam sladko je bilo za lepar dni, bom danes malo zagrenil sep. Poče ga bom že sep, dejmo ga še kjerem drugem. In imaš skozi mentalno percepcijo, imamo mi slabe, dobre dni. Ja pa zvezde, pa karma, pa sade sati, glih kar se mi začel. Glih on dan, ko sem te srečala, spoznala, se men sade sati začel. Poznam taki primere. In se rekel, to pa ne vem, to pa očitno, ne, to pa je en veliki blagoslov vredno za ne vem kaj. Tako da je to znak, da mi pojačamo v tisti situaciji ne branje astroloških kart, ki nam bodo dali izgovore, ja, točno to, vedla, Pluton, Saturn, Keto, Raho, seveda. Pa tukaj le oče je to, ja, seveda, razumem, ja. Ja, to je zaradi tega. Ne, da takrat pojačaš modrost, dobroto, dobro druženje, duhovno prakso, gibanje v naravi in pa tudi se razume celostno regeneracijo. Naslednja, poslušajte to. Prava ljubezen je ljubezen, ki nam povzroči bolečino. Ampak ne mož s plašo roki, draga ekipa, poudarjam, da namo mi narobe razumeti te stvari. Prava ljubezen, ljubezen, ki nam povzroči bolečino, ki boli in ki nam hkrati prinaša veselje. Zato moramo poskušati moliti se Bogu in ga prositi, ne nam da pogum ljubiti. Ljubiti, draga ekipa, je pogum. Najlažje je reči,
Vsi moški so prasci, se upravičujem izrazu, ne leš zaradi pante tam govorim. Vse ženske so koze, lahko bi še grši rekel. To ne laži reči. To rečejo kdo? Mi smo imeli časih ekipo slabiči, smo bili. The weakies, angliško. Fuzbal ekipa. Slabiči. To rečejo slabiči. Sicer nismo bili slabiči, ker smo bili zelo uspešni v tem, kar smo počeli, ampak ponižno mi, slabiči. Nismo bili neka zvezde, pa ne vem, blokovci. Ampak poanta je, da rabiš pogum, da imaš nekoga rad. Sploh, če so vas kdaj že, če ste imeli že kakšen veliki, veliki remont srca. Jaz sem imel nekje ene parih je bilo. Očitno je bilo treba par stvari zamejati, če sem z mamo govoril. Ja prav, treba malo ono, se veš, servis narediti lesa, ono. Začnejo stvari, ono, škrtati pa treba. Sem rekel, super, tudi mama vidi, ne, praviloma, vse razume, samo na drug način to prakticira kot jaz. In za pravo ljubezen treba imeti, treba biti hrabr. Eni ste imeli takšne šoke v življenju. Takšne šoke, ne vem sicer nekaj, vam iskreno povem. Kaj boste te svoje šoke v grob nesli, pa te svoje lekcije? Hm? Kaj bodo na drugem svetu pol govorili, aha, tam je na planetu Slovenija, je bilo pa takole, pa takole. Neč ne bote vse, bote pozabili. Ena najlažjih lekcij, najlažjih načinov, kako sebe tudi zdraviti, pa kako še kjerem pomagati zdraviti. Vse, kar te je življenje naučilo, te je z velikim namenom naučilo, da vse lekcije, kjer si se naučil, predaš ostalim naprej. Če sem pa jaz malo na ego vezan, ja pa kaj si pa narod mislil, pa zdaj bi pa vedel, da sem... Evo, to vse iz ega, draga ekipa, izvira. Vse iz ega. Trema izvira iz ega. Človek, ki nima lažnega ega, bi rekel, pa kaj, dajmo nekaj pametnega povedati, če lahko, če imamo ta Facebook. Ajde, dajmo nekaj pametnega prav povedati. Ne zaradi sebe. Daj povej, da lahko je pametnega narediš. Če sem pa na ego, strah. To, draga ekipa, vse mentale izvira. Trema, strah. Vse ego. Vse ego. Kaj pa naš pravi ego? Ajde, dejmo, da vidimo. Če sem doživela zlorabo, nasilje, dejmo to probati naprej ljudem predati. Govoriti o tem, sama sebe bom s tem zdravila. Ne mojih, tisti, ki so me prezadeli, označimo to kot, evo, dejmo ljudem tudi približati, da nas življenje stalno ene streči. In da pokažemo s primerom, da smo tudi sami videli, da smo, imamo tudi sami rezerve na raznih področjih. Pomagati odgovornost vsajim prevzemati. In kdo, in od koga se to učiti? Od resnično velikih junakov okrog nas. Sam filozofija, draga ekipa, pa samo mantrat nekje, brez da tudi človek se aktivno v tem času angažira. Jaz verjamem, da zna biti ono, znate, čudak izpaviti za ljudi. Mogoče bote svojo rico, se spet upravičujem izrazu, rešil, ampak ne bo doprinos svetu mogoče tak koristen, kot pa če bi probali biti zraven tudi ljudski, ne pa samo pretirano transcendentalni, vse čakre, pa vse podčakre, pa vse medčakre, pa vse nadčakre poznati, hkrati pa ono, delovati kot en tak veliki vesoljc za druge. Biti vesoljc v očeh ostalih je to, draga ekipa, veste zna česa. Da smo tudi malo na ego. Ker če bi mi res bili, evo, vsi svetniki so se znali na en res najverjetno način prilagoditi ljudem okrog sebe. In niso rabili nikjer nobenega šova delati. Ampak so ljudje začeli naravno, spontano se od njih učiti in pa jim pomagati jih slediti. Zato pravi Mati Tereza, treba se prositi Bogu, da ti da moči za to, da je kakšno res prevaro hinavsko uspešno diti. Tudi vidite, kaj se mi skozi prevare učimo, predvsem kaj? Skozi nevidezne prevare, kaj se učimo? Predvsem nevezanosti, predvsem brezpogojnosti. Kako se bom naučil jaz imeti brezpogojno rad, če bom stalno deležen strani vseh samo podpiranje pa zahvalo, kako se bom naučil odpornosti na kontriranje, pa kako sem to naučil? Svet je pa zelo personalen, vidite. Bog je oseba učil spisi. Oseba, živo bitje. Vsak od nas je oseba. In ne moram pričakovati, da bom zdaj stalno vse. Danes zjutraj rekel pravo pat na lekciji, da je zima povsebitev in personalnosti. Ker sneg z belo pokrije vse, ne vse enako. Nekako ni to, ne, pravi leto se pa spoh vidite prije do izraza črna murva, bela murva, rdeča murva, ta češna, pa ona češna, pa ta, pa on. In tudi dajmo to mi razumeti. In pa vedeti, da je spoh ena taka velikih, velikih kvalitet. Na oseb način se naučiti pravilno imeti ljudi okrog sebe rad. Neverjetni nektar. Kako tako, da razmišljaš o njih, gledaš, kje lahko, kaj pametnega narediš za koga, ne? Evo, tako kot je Mati Tereza, socialni in tudi na duhovni sveti ravni.
In pa za finiš za danes, da ne bomo predolgi, citat pravi: ni velikih stvari, so samo male stvari z veliko ljubeznijo. Pravi, ti so srečni, original. There are no great things, only small things with great love. Happy are those, blessed are those. Mantro še lahko zapojemo, pa bomo pa komentirali tale vers, pa če imate kaj za dodatke, za vprašanje, prosto dodajte. Gurudev, Kripa Bindudija, Koroheda se, Trina Pekara Tidina, Sakala Sahat Nebalandija Koro, Nijamane Striha Hina, Sakala Samana Koro, Te shakati devo nata jata jata babe toga ibo harinda masuke aparada behata kabe no kripa lubia e jana ritarta urivenata shakti budina mia tidina koromore atma sata Ta vichare ki chuna hi pai tomara karuna sara karuna na hoile kandia kandia prana narativo ara gurudev babindu dia koro edase trina peka Mogoče ste že koga srečali od, ali če ste bili v Indiji ali pa že v Sloveniji, imam par prijateljev takšnih, ki kamor grejo, nesajo svoje malo božanstvo seboj. To ne pomeni, da so si malike zbrali, ne, tisti, ki tudi to kulturo poznate, pa zdaj so pa tle se odločili tam na den kamen časti, ampak zakaj to nekateri delajo? Da, vidite, preprosto najnižji nivo zavesti je ono, delam, kar mi paše, ono. Nema, ima da, mi sjedne in to je to. Sam da je meni fajn. To je nizek nivo zavesti, ker velikrat se nadaljuje, eskalira taka mentaliteta v tem, da se začneš, poskušaš imeti fajn na račun ostalih, kar si nekje nekoč vrne v obliki močne karme, ki jim v drugim življenju pa rečemo usoda. Potem naslednji nivo je, da začneš malo, aha, ok, tamle je sveto mesto, gremo tja malo se nafilati, pa malo spomeniti, da je ono nega biksa, pa gremo dalje. Potem še naprej je to, da človek se zaveda, da je povsod, da smo povsod na očih. Ena dobra meditacija je, kak bi mi delovali, če bi imeli stalno ne Facebook pred sabo, da mi gledamo na njega, ampak da bi nas nenehno na Facebooku kazali. Vprašajmo se, kak bi to zgledali, kak bi bilo. Ena taka dobra meditacija, da vidimo, evo, kdaj se bom ustajal, kak bi z očetom govoril, kak bi z možem govoril, kak bi z otroki delal, kak bi imel stanovanje čisto, kak bom... Zamislite si. In eno, zato je Facebook dobra stvar, da nas trenira, zato imajo tudi nekateri nosijo božanstva seboj. Jaz sem sam pred časom razmišljal, en dan, ko sem se selil, jaz sem tudi doma sveti kotiček in imam, se pravi, gor nekoga na tem svetem kotičku. In je bil prav dober občutek, ko smo se pelali iz Ljubljane enkrat, parkrat že enkrat za Štajersko, pa za Posavje. In se rekel, jaz začel ga stalno sabo nositi, da ga večkrat pogledam, da se spomnim, ej, ne, serbus, živeli, ahoj, so včasih rekli, ne, ahoj, zdravstvujte, alejku, salam alejkum, aleluja, Hare Krishna, da probaš tako, kot je mati Tereza, na tega polno zavezeno, da je vsaki dan situacija, imamo možnost neverjetno lepe ljubezenske izmenjave za vsemi. Če v njo povabimo tudi absolutno resnico. In citat zadnji za danes, da ni velikih stvari, samo male z veliko ljubezni. Ne, in dajmo pogledati, kako res lahko vse posod, kjer smo, vsak interakciji, res damo zraven in srce in glavo, ter se prepustimo temu, kar nam življenje v obliki poštenih prizadevanj prinese in ne more prinesti druga kot radost, srečo, mir in pa zadovoljstvo. Tako da hvala vam za krasen ambient tudi danes zjutraj, hvala za delitve naših videov naprej in pa vse dobro vsem do naslednjič.